Predavke in gledalci, dobrodošli v dogodkih. Tokrat se bomo pogovarjali o dogajanju v Pomorski mađarski samoupravni narodni skupnosti, z mano pa njihov predsednik Ferens Horvat. Prijetno pozdrav in dobrodošli. Hvala lepa, lep dobr dan, želim. Pomorska mađarska samoupravna narodna skupnost je krovna organizacija mađarske narodne skupnosti tukaj v Pomorju. Lahko torej rečemo, da ste prvi glasnik njihov na tem področju. Jasno, dejansko bi lahko tako rekli, ker se seveda ne smemo tu še pozabiti narodnostnega poslanca v Državnem zboru, ampak bom rekel, kot, kot skupnost dejansko zastopa naša organizacija na najvišji ravni, bom rekel na, na državni. Kako recimo sodelujete z gospodom Göncem, ki je, kot ste povedali, v Državnem zboru? Sodelovanje je zelo dobro. Mislim, da sta mi dva že prej v, tudi v drugih funkcijah dobro sodelovala in to dobro sodelovanje se je nekako ohranilo. V vseh, bom rekel, poglavitnih vprašanjih se vsedemo, prej razglabljamo in nekako vedno poskušamo neko skupno stališče izpostaviti. In mislim, da je to tudi ključ uspešnega dela, da, da smo na določenih področjih le dosegli določene rezultate, torej da razmišljamo v isto smer, poskušamo zastopati dejansko interese skupnosti. 2016, ko ste ravno govorili o rezultatih, kateri so bili, kaj bi izpostavili, iščeva, seveda tiste najbolj merljive. Jamerljivost se po navadi v današnjem svetu odraža predvsem v številkah, tudi kar se, bom rekel, finančne podpore tiče. Mislim, da smo v tem letu, v 2016, dejansko zagotovili pomembne projekte, ki se bodo pa predvsem začeli izvajati z letom 2017, ampak bom rekel, levji delež smo upravili, dela smo upravili v 2016. V Sloveniji je vsekakor pomembno, da smo nekako uspeli zagotoviti sredstva za ustanovitev avtohtone gospodarske osnove. Ta sredstva bo letos dobila. Hrovna organizacija, lani pa smo, bom rekel, iz tega naslova imeli razpis, ki ga izvaja v MGRT in smo razdelili tako dejansko 350 tisoč nepovratnih sredstev na dvojezičnem območju. Mislim, da je zelo pomembno, da se je slovenska vlada tudi odločila vlagati v gospodarsko dejavnost narodne skupnosti. Na mađarskem pa smo v preteklem letu res bili uspešni, predvsem, kar se razpisati, tako da smo vse skupaj za letošnje leto nekje dobili v približno čez 4 milijone evrov samo iz mađarske strani, tudi za naše delovanje in za različne projekte. Na slovenski strani pa mislim, da tisto, kar nam je mogoče bil neuspeh, da ta krovni zakon, o katerem se je dolgo govorilo, da se dejansko ni, ni uresničil oziroma do, do tega ne bo prišlo. Zdaj obstaja ena bom rekel B verzija, kjer bi zakon o samoupravnih narodnih skupnostnih nekako osvežili in nadgradili in od tega pač upamo, da bo Ta visoki nivo priznanosti manjšinskih pravic se potem tudi v dejanskem življenju bo uresničeval. Govorili ste o pomoči gospodarstvu, kako močno je gospodarstvo v vaši mađarske narodni skupnosti tukaj na pomorju in kje so pravzaprav potencijali. Jaz mislim, da to gospodarstvo ni dovolj močno. Za manjšarsko skupnost v Pomorju mislim, da je predvsej značilno, da nismo, bom rekel, kako bi rekel, mogoče nismo dovolj inicijativni, nimamo dovolj, ne da bi rekel, idej, ampak verjetno nimamo dovolj želja, moči. Ali hrabrosti, da bi te ideje uresničili. Z ravno zaradi tega mislim, da je tu zelo pomembno, da tako slovenska in mađarska stran, bom rekel, sta začela to razmišljanje spodbujati. Potencijal pa mislim, da je v, v našem okolju zelo podoben kot nasploh v Prehmerju. Mislim, da je to turizem, kmetijstvo in nekako s tem povezane dejavnosti. Ej, v petih prekomorskih občinah, oziroma v Murskem občinah, skupaj živijo okrog 5200 pripadnikov mađarske narodne skupnosti, ena najpomembnejših. In dobrinje, seveda, mađarski in slovenski jezik, torej, dvojezičnost. Kako uspešno se prenašate iz generacije v generacijo, in kako za to skrbeti, da bo ta uspešnost, če je, seveda, ustala tudi v prihodnosti? E, to je zelo težko vprašanje. Uh... Mislim, da nas je malo več, bom tako rekel, ker ve, zelo veliko je narodnostno mešanih zakonov in mislim, da velikokrat tudi nima smisla vprašati nekoga mlajšega, ali je pripadnik Slovenske, Mađarske ali kakšne druge narodnosti, ker veliko družinjenje, ker dejansko mladiže, bom rekel od začetka, torej od rojstva naprej, dejansko pridobijo znanje jezika in spoznavanje kulture obeh narodov in narodnosti. To je nek naravni proces, prenašanje iz generacije v generacijo. Ja, ja. Ta je najbolj ja, zanesljiv, ja, seveda. seveda. Mi pa moramo nekako vedno strmeti za tem, tudi v okviru dvojezičnega šolstva, ki ga moramo vsekakor na določenih segmentih izboljšati, mogoče več mađarskih vsebin nesti, da, bo, da bodo pripadniki mađarske narodnosti dejansko imeli možnost, imeli interes, željo in voljo, da se naučijo mađarski jezik. Seveda pa smo hkrati tudi veseli, če če s to možnost živijo tudi pripadniki slovenske. Narodni skupnosti, torej, ker mislim, da ta narodna in kulturna raznolikost, ki krasi prek mori, mislim, da je res na veliko bogatstvo, ki ga pogosto, po mojem, premalo cenimo. In ko ljudje prihajajo v ta kraj in vidijo ravno to raznolikost, so vedno na tem nadušenimi, pa smo nekako včasih imamo občutek, da, da se te, te, tega bogatstva tega, tega ne zavedamo. Torej, jaz mislim, da je najpomembnejše, da se jezik in kultura ohranita. Da pač poskušamo rekel, v vseh skupnostih, v vseh vasih, kjer živijo pripadniki mađarske skupnosti, določene prireditve podpreti, tako prekrovne organizacije, kakor tudi eh, prek različnih ustanov, ki smo jih ustanovili in so ustanovitelji. Seveda je šolstvo tisto, ki je dejansko najbolj pomembno. Torej, kot sem že rekel, vsekakor želimo v šolstvu in v vrtcih že krepiti določene programe. Torej, Z Mačarske tudi sredstva v letošnjem letu za, za, za krepitev določenih programov, kar se na vrtce vtiče, tako za investicije, kako tudi za določene programe, torej to želimo zdaj v letošnjem letu začeti izvajati. Seveda je pomembna vloga tudi medijev, mačarskih medijev, tako pisni, kakor tudi, seveda, radia in televizije. Pomembno je tudi rekel, ta gospodarski potencial, ki ga imamo in ki ga moramo boljše izkoristiti. Menim, da v današnjem svetu ljudje, če imajo, bom tako zelo enostavno povedal, če imajo koristi od nečesa, potem verjetno tudi se lažje k tistemu obrnejo oziroma pokažejo več zanimanja za to. Torej, če bodo videli, da zaradi tega, da je nekdo pripadnik mađarske skupnosti ali recimo, ko bo šlo za mađarske razpise in bodo govorili mađarski jezik, ker tam ne bomo vezali na pogoj kot narodnost, ampak znanje jezika, potem jaz upam, da bodo izkazali več zanimanja. Kulturne, oziroma družabne prireditve, in za, za samo znanje in učenje mađarskega jezika, in, in to, da bodo, bom rekel, tudi bodoče rodove, oziroma tiste, ki prehajo za nami svoje otroke, vnuke, tudi učili mađarskega jezika. Omenjali ste razpise: so ti v prihodnosti neka priložnost tudi za zaposlovanje teh mlajših generacij? Ja, vsekakor. Z, na, predvidoma bodo z, ma, z letošnjim letom, z marcem, objavljeni prvi razpisi tudi za sredstev, ki smo jih pridobili iz Mađarske za razvoj eh, teh narodov. Omešanega obmeča za letošnje leto je zato predvideno 500 milijonov forin, to je približno 1,6-1,7 milijona evrov, ampak to je predvideno bo dejansko tudi kot en troletni pro, program. Torej te, če bomo v letošnjem letu uspešni, potem predvidoma bomo lahko sredstva v, vsaj v tej višini črpali tudi v naslednjih dveh letih. In seveda med Poglavitnimi ciljami je ravno to povečati zaposljivost, povečati uh, ustanavljanje novih podjetij, da se no, sedanja podjetja, ki že delujejo, da se nadgradijo, da postanejo večja podjetja. Vsekakor torej, želimo ljudem ponuditi možnost, da po možnosti ostanejo v narodni grudi, da ostanejo doma, da se ne rabijo id trebuhom za kruhom v, v svet, ampak da se lahko tvo, rekao, svoje, svoje življenje, svojo družino ustvarijo tukaj v prekpunjenju in tudi tu ostanejo. A, Vse obeta in kdaj bodo ti razpisi za posl posl poslitve zunaj? O, tako, ja, tako kot sem rekel, predvidoma bodo prvi razpisi zunaj meseca marca, verjetno bo še en drugi krok v drugi polovici leta. Zelo težko je zdaj predvidevati, koliko poslitev bo, ker to bodo pač razpisi, na katerem bodo lahko sodelovali tisti, ki imajo podjetje oziroma podjetniki in od njih bo tudi odvisno, kakšne, rekel, kakšne vloge bodo vlagali. Mi pa želimo te razpise nekako ta, tako nastaviti, da bo da lahko zajerjoči. Čim širši spekter. Gospod Horvat, leta 2010 ste v Mačarskem narodnem prazniku med drugim dejali, da so se predstavniki manjšine prevečkrat odpovedali za puščini prednikov in da je treba narediti vse za obstoj avtohtone skupnosti. Sedem let je minilo v te izjave. Kaj se je spremenilo na bolje oziroma slabše? Eh, mislim, da je to, kar sem takrat povedal, to še vedno menim, da drži. Kar se je najslabše spremenilo, je vsekakor to, da število, število pripadnikov mađarske skupnosti verjetno upada oziroma stagnira. Seveda zato, ker ni bilo popisa prebivalstva, točnih podatkov nimamo, ampak predvidevamo, da. Zato, ker se upadamo s podobnimi problemi, kot dejansko se cela Evropa upada. Eh, bom rekel, populacija je predvsej zastarela, kar se mađarske skupnosti tiče. Eh, kar se je poboljšalo? Jaz mislim, da je vsekakor izboljšalo to, da smo v preteklih letih pridobili veliko več sredstev in ta sredstva nam dejako, dejansko lahko služijo kot sredstva za to, da izvajamo določene programe, da omogočamo ljudem, da se zaposlijo, da ustvarijo delovna mesta in tako naprej. Torej, jaz mislim, da smo v tretji. Preteklih letih nekako naredili osnovo za en pozitiven preobrat. In jaz bi bil zelo vesel, da bi, bom rekel, teh možnosti, ki se sedaj ponujajo, ki ga v preteklosti dejansko nismo imeli, da bo čim več mladih to tudi izkoristilo. Pa seveda ne samo mladih, ampak vseh tistih, ki želijo nekako narediti nekaj dobrega za dobrobit celotne skupnosti, ohraniti mađarski jezik in mađarsko kulturo. Ja, gospod Orban, vam je lani ob koncu leta res da odlično novoletno darilo. Nogometna akademija se obeta, kje v Lendavi in kdaj. To je bila res zelo, zelo odmevna zgodba in marsikoga je pravzaprav zelo presenetila. Mi smo bili seveda tudi zelo veseli, ko smo sprejeli novico, da je mađarska vlada projekt Mnogometne akademije podprla v višini približno 2 milijona evrov. Projekt, kot smo izvedeli, se bo izvajal v naslednjih letu in pol, in pol do konca leta 2018, moramo projekt zaključiti. Uspeli smo pridobiti malo več časa. Projekt pa nekako zajema izgradnjo Dijaškega doma, torej nekako želimo s tem tudi ukrepiti dvojezično srednjo šolo v Lendavi. In z izgradnjo tega domu želimo omogočiti možnost tistim, ki, so, ki stanujejo malo dlje od Lendave, da se lahko v Lendavi tudi nadaljuje svoje šolanje. To je, bila, bom rekel, predvsem dolgoletna želja, tudi predvsem goričkih mačarov, ki zaradi tega so v preteklih letih morda v manjšem številu prihajali v Lendavo. Iz teh sredstev želimo uh, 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 urediti nekaj dodatna igrišča, oziroma, ki so potrebna za vadbo teh uh, mladih in seveda. Želimo kupiti nekaj avtobuse in druga prevozna sredstva, ker je zelo pomembno, je, da bomo lahko tudi te mlade privlačili v Lendavo, da se lahko tam ukvarjajo. Ne samo športom, ampak jaz želim, da bi, oziroma jaz vsaj tako upam, da bomo tako uspešni, da, bomo ne, zga, da, da ne bomo vzgajali samo športnike, ampak da bomo vzgajali tudi ljudi, ker mislim, da je to zelo pomembno, predvsem v, bom rekel v ekipnih športih. Jaz bi nekako želel, da bi temu nogometnemu delu nekako, bom rekel, pripojili tudi ženski ekipni šport in lendavi odbojka, tista, ki je v preteklih letih naredila vidne korake oziroma viden napredek, ker mislim, da je pomembno, da, da so ekipni športi, bom rekel, nekako istopajo, ker je vseeno jih treba ekipne športe drugače tretirati, kot bom rekel, posameznike. Torej nekako so sredstva namenjena za to, mi nekako z prvimi deli oziroma prvimi stikti smo že začeli. Če li iščemo tista primerna ozemlja, ki bi bila lahko za, to, rekel, za te objekte primerna, smo že vstopili v kontakt z nogometno zvezo Slovenije, z ministrstvom za šolstvo Slovenije, na Mačarskem smo že v preteklosti imeli strokovno sodelovanje z Puškaš Akademijo iz Felčuta, torej rekel, pri izgradnji oziroma pri idejnih načrtih in sami izvedbi seveda moramo prositi oziroma moramo nekako pridobiti mnenje tistih strokovnjakov, ki se na te zadeve Ves poznajo, ker mislim, da je priložnost edinstvena, in potem moramo to čim bolj izkoristiti. Ja, res je edinstvena, in pravzaprav je prvič, da se je kaj takega zgodilo tukaj v pomorju na tem področju. Kako bo vse skupaj potekalo, kako boste delali nabor teh mladih talentov, kako jih bodo trenirali, in vse tako naprej. Tu se odpira kar nekaj vprašanj. Marsikoga zanima, kako bo vse to skupaj izgledalo, ali bodo to prihajali talenti iz Mačarske, Slovenije, Hrvaške, Avstrije ali kako. Jaz bi bil vesel, če bi prihajali iz vseh štirih držav oziroma mogoče celo iz širše regije. Torej, dejansko mi moramo zdaj spostaviti uh, najprej infrastrukturo, torej to je prvi del oziroma ta, ta del projekta, ki smo ga dobili oziroma sredstev, je dejansko služi temu, da postavimo infrastrukturo. Uh, Predvidevamo, oziroma sem skoraj prepričan, da bomo potem dobili določena sredstva tudi za samodelovanje te akademije in nekako mi bi želeli že z letošnjim letom, oziroma poleti za kakšnim kampom, nogometnim turnirjem ali kar podobnim, že začeti privabiti te mlade. Jaz mislim, da je tu smiselno, da nekako uradimo na ekipo na, lendavske nafte oziroma tisti pomlade, ampak vsekakor želimo na celotnem dvojezičnem območju izvajati to dejavnost, pa tudi seveda širše. Torej, Akademija je, bo dejansko odprta, oziroma nogometna šola bo odprta za vse tiste, ki se želijo v uh, Lendavi igrati nogomet, se kaj dobrega naučiti. Torej ne bo izključno vezano na učenje v dvojezični srednji šoli, ampak bodo lahko dejansko v ta, bom rekel, športni del prihajali vsi. Tako da vsi lepo povabljeni, naj vas spremljajo, kje se lahko prijavijo, kje vas lahko kontaktirajo. Uh, O tem bomo še, bom rekel, kontakte v prihodnjih mesecih podali. Bomo verjetno naredili tudi nekaj razpis za trenerje, ker je, je zelo pomembno, da najdemo v začetku tudi rekel, tiste strokovnjake, ki imajo neke vrste vizije, ki, ki imajo želje in voljo delati z mladimi, ki želijo iz mladih ustvariti ne bom rekel samo dobre športnike, ampak tudi dobre ljudi. Mislim, Če bomo našli dobre strokovnjake, potem mislim, da tudi uspeh ne bo izostal. Ja, se zna zgoditi, da se bodo opomorili. Oziroma na Lendavskem koncu rodili novi Zahoviči, Iličiči, Kampli ali kaj podobnega. To bi si seveda želeli vsi. Jaz mislim, da bi bilo to dobro za celoten, celotni regiji. Če pogledamo v preteklih letih, dejansko, kar se mladinskih pogodov tiče, ni, ta regija ni dala nobenega reprezentanta, torej to pomeni, da na tem področju je vseeno potrebno narediti še veliko verjetno. Tako veliko izzivo naša torej čaka, gospod Horvat, najnih 15 minut je minilo, hvala za vse informacije in seveda nas videnje do naslednjič. Hvala tudi vam, nas videnje. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toliko o dogajanju o pomorski mađarski samopravni narodni skupnosti. Upamo, da ste izvedeli kakšno novo informacijo in da boste morda, tisti najmlajši, se seveda priključili nogometni akademiji, ki počasi, a vztrajno nastaja. Nas videnje.